Severno Makedonijo je med vročinskim valom zajelo 7 gozdnih požarov, zaradi česar je tamkajšnja vlada že ponoči razglasila krizne razmere. S požari se borijo tako pripadniki vojske kot gasilci, požar pa bi se lahko še dodatno razširil. S požari so se v soboto spopadali tudi na Hrvaškem in so jih še isti dan omejili. Danes zgodaj zjutraj so 103 pripadniki vojske in 30 pripadnikov policijskih specialnih enot sodelovali pri gašenju požara v delu gorovja Serta in Konečka planina. Od danes zjutraj letijo policijski helikopter in 2 vojaška helikopterja opremljeni z velikimi dvotonskimi vedri. Po podatkih Makedonskega centra za krizno upravljanje se požari širijo v srednjem in vzhodnem delu države. Kljub prizadevanjem gasilcev in vojske pa je bilo do sobote požganih več kot 100 hektarjev gozdov. Gre za zapleten požar, ki ga je težko pogasiti. Tla ponekod niso lahko dostopna. Gre za teže dostopni teren, kar zmanjšuje učinek letal. Potem, ko letala razpršijo vodo na teren požara, se približajo še vojaki in gasilci, ki požar pogasijo do konca. V petek je Severna Makedonija izdala vremensko opozorilo, saj so temperature na nekaterih območjih dosegle 42 stopinj Celzija. O žrtvah trenutno ne poročajo. Krizne razmere zaradi povečanega števila požarov v naravi pa bodo trajale 30 dni, vročinski val pa naj bi trajal do konca prihodnjega tedna.